Pozdrav vsem še v tem zaključnem krogu. Maratonci tečejo zadnji krog in to, kar tečemo, je res maraton. Klimatske spremembe zahtevajo šprinte za hitre in učinkovite rešitve, ampak še bolj kot to, pa to, da smo vzdržljivi in da na dolgi rok uspemo implementirati to, o čemer je danes tu tekla beseda. Tako da v tej zaključni etapi našega druženja danes imamo 3 sogovornike, 3 moderatorje, ki ste jih tako ali drugače srečali v razpravah, ki so potekale vzporedno. Z nami so Luka Mladenović, Urbanistični inštitut Slovenije. Potem je tukaj dr. Boštjan Mali, Gozdarski inštitut Slovenije in pa dr. Miha Tomšič, Gradbeni inštitut ZRMK. Kaj je namen zdaj tega končnega upogleda? Predvsem to, da zberemo utrinke, tako imenovane take-awaye, po angleško, kot rečemo, kot neko žetev tega, kaj je danes se zgodilo v samih razpravah in kaj je tisto nekako, kar bi ponesli tudi sabo in predvsem, kot smo začeli, kje so tista stičišča med projekti ali pa morda tudi idejami, tudi med različnimi deležniki, na katere velja opozoriti za to, da bomo klimatske spremembe ne se bojevali proti njim, ampak jih objeli na način, da bomo soustvarili tudi rešitve. Tako da to je nekak fokus, pa bi začela kar pri Luki. Kaj je bilo v vašem panelu oziroma v vaši razpravi takega, da moramo vzeti s seboj? Ja, mi smo se pogovarjali o trajnostni mobilnosti, imeli smo zelo zanimivega prvega tujega gosta, to je profesor Knoflaher iz Dunaja. On je zelo temeljito predstavil dogajanje, ki se na tem področju dogaja v zadnjih desetletjih in ki vodi v to, da nam danes, kljub temu, da se trudimo, še vedno ne uspeva zmanjševati emisij CO2 iz prometa. On pravi, da pač do spremembe ne bo prišlo brez bistvene spremembe paradigme, ki se počasi že dogaja, ampak vseeno ključni odločevalci ostajajo v starem načinu razmišljanja, ki nas je pripeljalo v to situacijo. Pač predlaga razvijanje alternativnih rešitev, torej nekih izboljšav za vse nemotorizirane oblike prometa, ampak hkrati z roko v roki s tem pa tudi oteževanje oziroma omejevanje oziroma upočasnjevanje rabe osebnega avtomobila. Torej nekako zaviranje in hkrati spodbujanje drugih. A lahko, ker nisem bila na panelu, vprašam, tukaj pri tem, ko ste rekli sprememba paradigme, ali gre tudi v tem za to, da bi se manj premikali? Naj bojo okolja zasnovana tako, da zahtevajo manj mobilnosti od nas? Ja, mislim, zadnji čas je prikazal, da tudi z manj mobilnosti gre, ampak gre pa tudi z drugačno mobilnostjo. Torej, če pustimo avtomobilu njegovo najvišjo mogočo hitrost, ga bodo ljudje uporabljali, ker je udoben in ker bodo hitro lahko se premikali. Če bomo mu pa nekako odvzeli to njegovo primerjalno prednost, bodo pa lažje in raje ljudje preklopljeni tudi na druge oblike. Torej oboje, in manj in alternativno. Ja. Zelo pomemben poudarek, ki sta ga pa predvsem druga 2 govorca predstavlja pri teh spremembah javnega prostora oziroma uličnega prostora iz pretežno prometnega v javni, je pa, da tudi te spremembe rabijo čas, zelo počasi se odvijajo, se pa pri njih tudi pojavlja vedno neka glasna manjšina, ki jim nasprotuje, medtem ko je ta tiha večina pa jih nekako podpira, sprejema, jim ustreza, ampak je ponavadi ne slišimo. Tako da je poudarek na tem, da moramo nekako tudi se naučiti nekako upravljati s tem glasnim negativnim odzivom, ki ne predstavlja večine prebivalcev oziroma teh uporabnikov. Ja, ker Ljubljana je zdaj bila kot mesto, tudi imenovana oziroma World Economic Forum jo je predstavil kot eno dobrih praks na področju mobilnosti, ker smo uspeli zapreti mestno jedro za promet. Tako da tudi to je bilo verjetno izpostavljeno, kako nekaj, kar je na prvo žogo strašno in nedosegljivo, potem zafunkcionira in nam vrne nek prostor za druge namene. Ja, tudi tu je bil odziv javnosti na začetku zelo nekako buren in negativen,
negativen, ampak hitro se je izkazalo, da je to v bistvu izboljšanje kakovosti bivanja za prebivalce in da tudi to obiskovalci prepoznavajo kot izboljšavo. Super, tako da hvala za te povzetke. Slajdo je še vedno aktiven, jaz imam zdaj tukaj tudi zaslon, na katerem vidim, če kakšna vprašanja so zastavljena in največ jih je, kot vidim, na področju trajnostne gradnje, tako da se bomo teh dotaknili. Če je še kako drugo vprašanje za sogovornike, kar prosim tudi za mobilnost in ostalo. In gremo zdaj na rabo zemljišč, spreminjanje te rabe zemljišč in gozdarstvo. Dr. Boštjan Mali. Kaj pa je bilo tisto, kar so vaši panelisti predstavili kot neko gibalo razvoja, če temu tako rečemo? Najprej bi poudaril to, da so med državami relativno velike razlike. Lahko, ne? Recimo, če sta Slovenija in pa Finska zelo gozdnati državi, sta Italija pa Irska bolj imajo več kmetijskih zemljišč. Ne? In zato moramo tudi pri ukrepih to nekako upoštevati. Predavatelji so se nekako strinjali, da v bistvu vlogo pri blaženju podnebnih sprememb pa ne bi prevzeli v gozdovih, v našem sektorju, oziroma imajo gozdovi precej večji potencial za blaženje podnebnih sprememb kot druga raba zemljišč. Zdaj, neka skrb je, da se gozdovi v Evropi starajo, zato bi mogli pač nekoliko bolj aktivno pristopati k gospodarjenju. Pri tem imajo seveda bistveno vlogo lastniki zemljišč. Lastniki zemljišč so tisti, ki izvajajo ukrepe, zato lahko rečemo, da po eni strani odločevalci lahko oblikujejo ustrezne politike, ukrepe, spodbude, ampak še vedno lastniki zemljišč so tisti, ki morajo pač te ukrepe izvajati. Eno je, zdaj ste omenili vzdrževanje gozdov samo kot tako, ne? Kaj pa zdaj klimatske spremembe in tudi drevesne vrste? Ne? Veliko govorimo o pogozdovanju, zdaj tudi v okviru tega green wishinga si delamo odpustke s tem, da sadimo drevesa, ampak kakšna drevesa, kje, kako, ste se tudi tega mogoče dotaknili, kako to postaja pomembno? No, seveda, zelo nazoren primer nam je pokazal Emil, kaj se dogaja na Češkem trenutno. Ne? Se pravi, če so običajno sekali okoli 15 milijonov kubikov, so zdaj pred parimi leti mogli posekati okoli 36 milijonov kubikov lesa zaradi izbruha podlubnikov. Na Češkem prevladuje v bistvu smreka v drevesni sestavi in seveda, če je pač samo smreka toliko zastopana v drevesni sestavi, to pomeni, da imamo pač problem. Ne, v smislu, da imamo monokulturo koruze, ki nam napade neka žuželka. Tako da v bistvu bomo mogli začeti aktivno tudi prilagajati drevesno sestavo. Podoben primer imamo v Sloveniji. Ne. Zdaj, če je nedavno v bistvu pred leti še prednačila smreka v lesni zalogi, je zdaj to vlogo prevzela bukov. Mal je problem, ker v bistvu smo malo zastali tudi pri predelavi lesa. Veste, da so nam v bistvu ugasnila velika podjetja v Sloveniji. Predelovalna, ne? Tako, ja. Popraviti moramo v bistvu primarno predelavo lesa, se pravi furnirnice, žagarske obrate, tako naprej. Dodati lesu vrednost v bistvu nazaj in pa probati zadržati v bistvu tisto okrogli les, ki je zelo dobre kakovosti, se pravi, da nam ne uide čez mejo, se pravi v Italijo ali pa v Avstrijo. In pa seveda v nižinah bo smreko, verjetno bojo zamenjali listovci, se pravi, bojo to zdaj pač bukov, plemeniti listovci, se pravi tisti, ki imajo neko perspektivo. Zdaj, pri bukvi je mogoče malo problem, ker pravzaprav ne vemo čisto dobro, kaj bi z njo. V bistvu v tehnološkem smislu je kar problem. Že naši predniki v bistvu so znali v bistvu kurati. Kurati to ne lažje. Tega ne želimo, ne? Ja, ampak vemo, da s kurjenjem spet vrnemo CO2 nazaj, problem imamo s PM-delci in tako naprej. Tako da vi ste zagrizli v eno temo, ki je zelo nazoren primer tega sistemskega razmišljanja in potrebe po razumevanju celotnega tudi gozdnega sistema, ne rečemo samo drevo in gozd, ampak res celoten sistem in kaj vpliva na kaj. Ja, bistvo je to, da v bistvu res imamo celotno lesno verigo v bistvu popolnjeno.
In zato jaz mislim, da je tukaj res pomembno ta horizontalno sodelovanje v bistvu vseh sektorjev, ne, se pravi, in tudi v bistvu odločevalcev na različnih ministrstvih, kot so to MZI, MGRT, MOP in pa MKGP. Tako da povzetek vašega bi lahko bil medresorsko sodelovanje, ne, in ne se zapičiti v drevo, ne, če metaforično rečemo, ampak znati pogledati tudi cel gozd. Tako da hvala tudi za vaše te povzetke in gremo zdaj še, vi ste pa, kako bi rekli, razpršena osebnost, kar 2 panela ste moderirali. Dr. Miha Tomšič, če začneva s prvim, zelena preobrazba stavb. Nekaj, kar se sliši enostavno, verjetno je pa zelo kompleksno. Ja, drži, zadeva je zelo kompleksna in to so pokazale tudi predstavitve. Precej daleč smo od tistih časov, ko nas je pri stavbah v smislu varčevanja z energijo zanimalo predvsem to, koliko bo stavba porabila za ogrevanje v zimskem času. Danes govorimo o trajnostnosti in o trajnostnih stavbah, ki so izjemno kompleksen problem, lahko rečemo, in tudi način obravnave stavb se je precej spremenil. Ni seveda stavba sama po sebi neka enota, ki bi jo izločeno lahko gledali. V smislu prenosa tudi na urbanistično področje se je marsikaj spremenilo, tako da danes obravnavamo stavbe znotraj smiselnih, logičnih, energetskih okrožij oziroma sosesk z dodatnim pridevnikom na pametnem. In pa predvsem smo ugotovili, da tega enostavno ne moremo početi brez res čvrste in seveda verodostojne informacijske podpore. Se pravi digitalizacija kot taka. Digitalizacija enostavno je danes na voljo toliko različnih podatkov, ki jih želimo upoštevati, ki jih želimo uporabiti, da brez nekega sistema, ki nam bo pomagal to zbrati, predstaviti na primeren način, zato da bomo lahko na podlagi tega tudi odločitve sprejemali, spremljali izvedbo ukrepov in njihovih učinkov, enostavno ne gre. In izkazalo se je tudi, da vse to, o čemer govorimo, ni nujno izključujoče za stavbe kulturne dediščine. Torej tudi na tem področju se da marsikaj narediti, seveda ob upoštevanju njihovih izvirnih kulturno-varstvenih vrednot. Ja, ker ste omenili digitalizacijo, ne vem, koliko ste v panelu tudi se tega dotikali in tako imenovanih teh digitalnih dvojčkov zdaj, da se da skozi to, da se simulira stvari, predvidi, kako se potem v prostor to prenaša. So take prakse tudi že pri nas na voljo, da zdaj rečemo za Slovenijo? Veliko projektov teče v to smer. Zelo zanimivo je bilo recimo, ko smo imeli v 2 zaporednih predavanjih pravzaprav španskega in slovenskega partnerja iz nekega projekta, ki se dotika vseh teh področij. Tako da, ja, to je samo en od segmentov. Tako. Govorimo seveda tudi o BIM-u in ostalih novih, pravzaprav pa marsikaj zdaj že recimo kar lepo uveljavljenih pristopih in tehnologijah ukvarjanja z stavbo in stavbnim sektorjem. Super, bom šla kar tukaj na vprašanje, ki mogoče vi začnete, pa potem se bomo še na les predstavili. Zanimivo, je trajnostno graditi hiše iz lesa, če uvažamo lesene elemente iz tujine? Aha, to je bilo pa v bistvu zaključno vprašanje prejšnjega sklopa in odgovor je bil seveda ne. Noben material sam po sebi izvzeti iz konteksta ne more dobiti oznake recimo trajnosten ali kakorkoli, če ne poznamo celotne zgodbe. Življenjskega ciklusa. Tako da to je tudi tista večna dilema, ko uporabljam izraze kot naravni materiali. Naravni materiali so pa boljši in tako naprej. Ni nujno, zaplete se že pri definiciji, kaj je naravni material in kaj recimo potrebno pri materialu, ki sicer lahko povsem benigen, da uspešno in trajno deluje in upravlja svojo funkcijo v neki stavbi. Vsi ste se dotaknili teh praks, danes je bil fokus tudi na tem slišati dobre prakse. Kaj bi pa zdaj prav za vsakega od vas, ker ste v praksi tudi, koliko se tega prenosa med projekti dejansko dogaja, to, kar smo omenjali, en projekt razišče eno področje, potem je razlika med državami, seveda ga ne moreš prekopirati rešitev, ampak pod tem
tem dežnikom, naprimer projektov LIFE ali pa ostalih evropskih projektov, koliko vidite, da je to res eno, ne bom rekla gonilo razvoja, ampak eno spodbujanje tega, da se ta transformacija trajnostna, zelena, krožna dogaja hitreje? Ja, mislim, ti prenose iz tujine so predvsem ponavadi dobra inspiracija, pa nekako lahko pospešijo oziroma bolj ambiciozno zastavijo stvari, ki se nastavljajo že pri nas. Ampak vedno je to, kar ste omenili, težava okolja, iz katerega prenašamo te primere dobre prakse, in pri nas se izkazuje, da mora biti kar bližnja okolica. Ne? Dunaj je recimo že neka meja, do kamor lahko pač nekako se identificiramo še s tem prostorom, medtem ko pač na področju te mobilnosti so države, kot so Nizozemska, Danska, nek ta daljni vzor, ki pa je v mestih oziroma krajih pri nas že težko sprejemljiva, ne? To pa že se težko identificiramo. In so pa te lokalni, jaz mislim, da primeri zelo pomembni. V mnogih občinah so lahko posamezniki, ki pač razmišljajo o stvarih, stvari res pripeljejo daleč, najdejo zakonodajo, ki jo lahko uporabijo vse povprit, in druge občine oziroma neka druga slovenska okolja, če o tem ne slišijo, so to za njih nepremostljive ovire. Tako da ta izmenjava, delati na tej izmenjavi nacionalni, je zelo pomembna. Dobrih praks. To bi bilo tudi en od zaključkov pri vas. Vi ste omenili prej Finsko. Naprimer, zdaj je bilo lepo rečeno, da sežemo do Dunaja, kaj pa recimo v tem kontekstu prav gozdov in teh gozdnih sistemov, s kom se pa tukaj v tem mednarodnem evropskem prostoru najlažje identificiramo, komu zaupamo, od koga se radi učimo? Ja, zdaj najprej ne povem, da res spet sistem gospodarjanja, rekel, v skandinavskih državah, kjer je zelo ravno, prednjačijo harvesteri in je pač drug sistem gospodarjenja kot pri nas. Ampak ne, vrnil bi se na to, kar ste prej v bistvu omenili, lesena gradnja. Sicer danes jo nismo v našem panelu naslavljali tako zelo, ampak verjetno ni zelo pameten, da izvozimo v krogu slovenski les, ker ga Avstrijci predelajo, naredijo iz njih v bistvu lepljence in potem ga mi po relativno visoki ceni nazaj kupujemo za gradbeni les, iz katerih lahko v bistvu naredimo hiše. In zdaj, če se malo naslovim na Finsko ali pa mogoče tudi Švedsko, tam je v bistvu tradicionalna hiša je iz lesa. Zdaj, pri 60% gozda se tudi jasno vprašamo v Sloveniji, zakaj nimamo zdaj več lesenih hiš. Saj zdaj novodobne hiše grejo v to smer, da je pač vsaj konstrukcija pač lesena, ampak se še vedno v bistvu šepa spet proizvodna. Se pravi, nimamo nekih podjetij, ki bi v bistvu izdelovali velike količine tega gradbenega lesa, ker je problem tudi, ker je pač treba imeti ustrezne certifikate, ki so pač dragi, tako da tukaj je ziher potencial v Sloveniji in tudi, če se ne motim, računica zdaj pokaže, da praktično, če delaš hišo, ki ima v bistvu leseno konstrukcijo, ali pa zidana hiša, ni to grozen več razlike. Seveda, če delaš popolnoma pasivno hišo, kjer je tudi izolacija potem iz celuloze, kjer so še pač drugi elementi iz nekih lesenih izdelkov in tako naprej, je verjetno še zmer, ne vem, na pamet bom rekel 20-30% dražja. Ampak ker smo začeli danes tudi s temi tremi in mladi so tako lepo rekli, 3 stvari, ki jih lahko naredimo. Kaj bi vi rekli ravno znotraj teh lesnih sistemov in reševanja teh izzivov, ki jih imamo, ali pa kar problemov, ki ste jih naslovili? Kaj bi bili prvi 3 pogoji, v katere bi se veljalo usmeriti za to, da bi prišli do teh rešitev, ki jih opisujete? Če bi imeli zdaj tole zlato ribico, ki plava, ali pa 3 v kozarcu oziroma v bovli, kaj bi to bilo za Slovenijo? Ja, čist način razmišlja. Ne vem, če apeliram na starše, ki grejo v trgovino, pač namesto plastičnih igrač kupijo lesene igrače. Ne vem, to je mogoče en tak prvi primer. Kje se začne? Potem, ne vem, kaj bi še rekel tazga, da mislim čistko za vsak dan. Za vsak dan, najlažje. Za vsak dan, ne vem, mogoče tudi pri drugih proizvodih, da jih kupujejo, da se zavedajo, ali
so pač neki trajnostni, oziroma pač so bili narejeni z manj tega ogljičnega odtisa, ne, kot pa kakšni drugi. Ker to se ve, ne, da recimo neki lesni izdelki, recimo okna, če pogledamo, ne, če primerjamo lesena okna, plastična okna in pa aluminijasta okna, ne, se je pokazalo, da so pač lesena okna zihar najboljša. In so tudi pametna, ker dihajo. Ne? Ja, tako je. Tako. Ja, hvala. Se pravi, vzgoja in vzgled, tukaj se običajno stvari začnejo. Zdaj pa smo se hiš nekako dotaknili, če se k temu gradbenemu segmentu vračam. Prejšnji teden sem bila ravno na Dunaju, kjer je bilo mesto Dunaj imelo razpravo, ki ste rekli, do tja sežemo, ne? O krožnem gospodarstvu v gradbeništvu v Avstriji. Ne? Ena zelo zanimiva tema, ker so zelo konzervativni, tudi Dunaj. Ampak dali so eno zanimivo tudi metaforo oziroma primero, da glede na to, da imajo večino tega svojega stavbnega bogatstva, ne, v mestu še iz časa Marije Terezije in da te stavbe še danes služijo in so v uporabi in so funkcionalne, se čutijo zelo odgovorne, da tudi zdaj, ko posegajo v mesto, ne, ustvarjajo rešitve, ki naj bi trajale več kot samo eno generacijo. Mogoče ta pristop, ne, koliko ste tudi v teh vaših razpravah se tega dotikali, ne, samega načrtovanja s tem zavedanjem, kdaj sploh posežiti pa narediti nekaj novega, kdaj ustrezno obnoviti, kaj je tisto, kar je zares trajnostno? No, sigurno drži to, da če nekaj obstoječega obnovimo s takimi ali drugačnimi ukrepi, spravimo spet v stanje, da je tehnično uporabno, da je primerno za bivanje, za delo in tako naprej, da je to veliko primernejše, bolj trajnostno, kot recimo porušitev in novogradnja. Tukaj je seveda potrebna presoja od primera do primera. Ne moramo vedno pavšalno tako zatrditi, ampak ja, v mestih, kot je Dunaj, pa še marsikaterem drugem srednjeevropskem mestu, recimo, je jasno, da ta njihov stavbni fond odraža take kvalitete, da je seveda smiselno ga ohranjati na daljši rok in posodabljati, tako da so pač vsi robni pogoji zadovoljeni, vključno recimo z varstvom kulturne dediščine. To je lahko pri določenih vrstah stavb sicer problem. Zdaj, kakšna je recimo razlika pri nas glede na tujino? Spet težko posploševati te odgovore, ampak mislim, da v samih usmeritvah, v pravilnosti usmeritev prav nič ne zaostajamo. Drugo je potem, s kakšne izhodiščne točke pravzaprav štartaš, kaj imaš na voljo od, ne vem, v končni fazi financ do ljudi, ki se lahko s tem ukvarjamo. Vseh verov, ne? Človeških verov, finančnih verov. Ja. Tu se potem stvari sestavljajo in lahko pride seveda tudi do razlik, kar ne pomeni, da si sam po sebi recimo slabši ali bolj zaostal od nekoga drugega. Enostavno pač gre z drugačnim tempom, z drugačnimi koraki. Sej, ko smo v drugem delu govorili recimo o tem evropskem okviru levels, ravni po slovensko, to ni samo nov okvir vrednotenja stavb oziroma trajnostnostnih lastnosti. V bistvu gre tudi za nek nov okvir razmišljanja in pristopa. In prav vse države Evropske unije se s tem zdaj ukvarjajo, skušajo ta sistem prenesti v svojo prakso, v svoj pravni red, tako da se soočamo pravzaprav s podobnimi problemi, samo načini ali pa možnosti za reševanje so pa malce drugačni. Različni. Ne? Ja, zdaj, to ste lepo zdaj odprli, ne? To, kako iščemo rešitve dejansko in ni nič narobe, če jih še nimamo, narobe je pa, če ne eksperimentiramo, ne? Če ne raziskujemo, v katero smer naprej. In dostikrat smo zaprti v tej svoje silose na področno ali tudi, ko govorimo na državni ravni, rečemo, eno ministrstvo, ne, kot ste rekli, razmišlja zase. Kaj bi bilo zdaj po tem dogodku danes, ki je bil usmerjen res v to povezovanje, ne? Če bi vi med seboj rekli vsak drug za drugega, kaj je tisto, kjer vidite potencial v prihodnje, da bi to sodelovanje okrepili? Naprimer, kaj imasta kolega takega, da bi rekli, na naslednjem srečanju jo bom pa pocukal za rokav.
ker so njuna znanja, ta in ta ali pa izkušnje pomembne. Ja, mislim, jaz to nekako vse skupaj vidim kot isto zgodbo, pač, ki se jo lotevamo z različnih strani. Ja, pač, ko smo govorili o tem, ali je les, ki je uvožen, še trajnosten, je tu velik del ta transport, s katerim se mi ukvarjamo, ne? Za katerega smo se razvadili, da pač je poceni, ampak verjetno pa v bližnji prihodnosti več ne bo poceni in po svoje prav, da ni poceni. Ja, da ga bomo pač začeli lokalno uporabljati in da tudi mogoče ne samo ta materiali, ki jih uporabljamo, ampak ves prostor, ki ga uporabljamo, začnemo bolj odgovorno uporabljati. Saj težava naša je v tem, da smo pač se v zadnjih 30-40 letih razvadili, da lahko živimo pač 60 km stran, pač v gozdovih, v zelenju, v naravi in se pripeljamo v mesto vsak dan. In tega verjetno in tudi prav je, da bi bilo bistveno manj v prihodnje. Ko nam bo to uspelo nekako povezati se skupaj da vidimo, da je to en cel ekosistem, v katerem ima vsak svojo vlogo. Takrat bodo se spremembe začele res dogajati. Ja, vi videli, kje še bolj aktivno se povezovati, vključevati? Ja, malo je tudi v bistvu verjetno priložnosti pri spremembah kakšne zakonodaje. Recimo, prejšnji teden sem imel en intervju s profesorami iz Švedske. On je povedal, da imajo na severu Švedske nek hotel lesen z 20 nadstropji. Naša trenutna zakonodaja v bistvu, če se ne motim, v bistvu mogoča 4 nadstropne stavbe lesene. Tako da tukaj se moramo vprašati, zakaj te omejitve pravzaprav. Ne vem, kar se tiče v povezavi recimo z trajnostno mobilnostjo, jaz bi rekel, ne vem, recimo tudi, vidimo, da prihaja tudi ta energetska kriza, in je tudi, smo dobili pri delavnici, ki smo jo imeli zdaj nedavno, vprašanja, iz energetika Maribor so nas vprašali, v bistvu, na kakšno količino biomase iz gozdov lahko računamo, da se uporabi za energetske namene. In zdaj gozdarji pa lesarji nismo najbolj navdušeni, da bi se les kar direktno, tako ta biomasa iz gozdov zelo kurla za energijo. Mislim, bolj pametno je v bistvu, da se kur nek odslužen les ali pa seveda lesni ostanki žagarskih obratov, ampak spet so te v bistvu stvari dosti povezane. Če nimamo obratov, ki žagajo. Ja, če bomo imeli večji poseg, se pravi večji poseg, še vedno seveda moramo delati v okviru možnega poseka, ki ga načrtujejo gozdarji, morajo ta poseg biti izveden strani lastnikov, kot sem že prej omenil. No, ampak če bomo imeli večji poseg, bo tudi več ostankov. Mogli pa bomo zagotovo investirati v nove obrate, da povečamo kapaciteto za predelavo lesa. Tako da bomo tudi dobili neka podjetja, ki se ukvarjajo potem s proizvodi, ki so iz lesa v bistvu. Tako da vidimo spet, energetika, vprašanje energetike, vprašanje lesne mase, vprašanje mobilnosti, ne nazadnje začnemo vedno s prostorom, načrtovanje sploh prostora, kako so te teme medsebojno res povezane. In zdaj bi jaz mogoče prosila, če je možno, da vidimo, kaj je nastalo, kaj so naši risarji uporabili kot tiste ključne misli, ki so jih ujeli v podobe, da mogoče pokomentiramo še to, a je možno videti za zaključek, da odnesemo še, če gre. Bo, no, evo. Ko bomo pogledali še tole, kaj so povzeli, ker vsake oči in vsaka ušesa odnesejo drugačno sporočilo in kdaj je dobro potem z distance pogledati na to, kaj je tisto, kar je bilo prepoznano z strani naših današnjih povzemalcev kot vredno tega, da odnesemo seboj. Tako da z pogledom na to bomo
sklenili debato, pa medtem, ko se slika pripravlja. Zaključna misel, projekt bo trajal še 4 leta, ne? In upamo, da sodelovanje bo trajalo tudi več kot ta 4 leta. Ampak znotraj teh še 4 let trajanja projekta, naprimer, kaj je za vsakega od vas tista neka ambicija ali pa pričakovanje od Care for Climate, da rečemo skupnosti, v kateri ste, da lahko doprinese. Kaj je tisto, zaradi česar verjamete, zaupate, da to vaše delo ima smisel? V okviru projekta. Ni treba življenjske filozofije. Ampak... ne, če bi bila če ne bi lahko podaljšal do večera. Bi gledal, če je gospod Matovski tukaj, da me zastoja. Ne, prva stvar je seveda ta, ne, da tisto, kar smo si zadali, upamo, da bomo uspeli speljati do konca in konkretno tisto, na čemer tudi sam delujem, je razvoj slovenskega sistema kazalnikov trajnostne gradnje. Torej, da to, kar je bila tudi danes ena osrednjih tem, dejansko pripravimo do te točke, da bo uporabno v praksi, pri zelenem javnem naročanju, pri projektnih nalogah in tako naprej in tako naprej. Skratka, veliko je nekih idej, veliko je želja, za katere pač ne da upamo, ampak trdno verjamemo, da nam jih bo uspelo spraviti v življenje in veliko je tudi takih, ki se dotikajo tem, ki jih drugi kolegi obravnavajo. Ta projekt je izjemno pester, tako da mislim, da pa vedno se lahko najde neka skupna točka oziroma povezava med aktivnostmi. Odlično, ker kazalniki in merjanje, to se tiče vseh. Če ne znamo izmeriti, potem tudi ne moramo meriti napredka. Kaj pa je recimo pri vas tisto? Mi se ukvarjamo s sistemom celostnega prometnega načrtovanja, ki skuša nekako celovito obravnavati promet, predvsem v mestih. In tu imamo ambicije ta sistem bistveno nadgraditi. Zdaj izkazalo se že v prvih letih projekta, da pa je ta okvir, v katerem delamo, zelo negotov, ne, marsikaj se dogaja, v 3 letih se je marsikaj zgodilo. Sploh si nismo morali zamišljati. Ja, kaj se šele bo pač v naslednjih 4, tako da znotraj tega upamo na bistvene spremembe, da se bodo stvari končno začele hitreje odvijati in da bomo tudi na področju prometa uspeli začeti zmanjševati emisije. Kakor grozne so vse krize, nam dajo pa pospešek, ne, za reševanje. Kaj je vaša vizija? Mi pa tako, bom rekel, glavna naloga je pomagati vzpostaviti sploh sistem spremljanja emisij za ta sektor. V bistvu bomo pripravili neke metodološke podlage, ker zdaj v bistvu neki sistemi monitoringa, bom rekel, so formalno vključeni v našo zakonodajo, nekatere dele pa v bistvu še nimamo dobro urejeno, ne. Naslednja stvar je v bistvu, ko jo delamo, so v bistvu ti ukrepi, ki jih testiramo v pilotnih območjih. To je obnova gozdov na Kočevskem, kjer smo v bistvu uporabili neki inovativni pristop, se pravi drugačen, kot se sedaj uporablja v praksi, ne. To je tudi v bistvu namen live projekta, da v bistvu probaš neko novo metodo ali pa prakso razviti, pa jo seveda, ki bi jo pa v bistvu uporabil tekom projekta oziroma tudi po projektu, a ne. In pa, kar hočemo tudi v bistvu izboljšati, je pa ta v bistvu capacity building, v bistvu krepitev zmogljivosti, ker vidimo, da na tem področju v bistvu šepa. Bom rekel, imamo premalo strokovnjakov v državi. Naslednja stvar je pa v bistvu tudi izobraževanje mladih, da vključimo v bistvu te podnebne vsebine tudi ne samo osnovne šole, srednje šole, ampak tudi, da to malo krepimo tudi na višjih šolah. Letos bomo imeli tudi v bistvu eno poletno šolo v Postojni, kjer bomo imeli cirka 25 študentov, večinoma iz tujine, in bomo lahko tudi predstavili v bistvu kakšne koncepte pač v Sloveniji, z vidika gospodarjenja z gozdovi in pa drugimi praksami izvajanja. Idej ne zmanjka, ne? In lepo je, da so lahko shranjene pod enim, da rečemo, naslovom, oziroma da imate platformo, ne, v okviru katere se jih da nadgrajevati. Tukaj smo med tem dobili eno pogled. Evo, energetske skupnosti kot sredstvo zelene preobrazbe mestnih območij, in lahko vidimo, na kak način bodo povzetki predstavljeni, in mislim, da ko so vizualizirani, jih tudi potem si nekako bolj zapomnimo in jih lahko gledamo. Tako da odlično, hvala za ilustracijo
organizacije in za to, da ste nas spremljali. Hvala na tej točki tudi vsem vam, ki ste zdržali do konca. Tisti, ki so prej odšli, bojo zagotovo pogledali povzetke, ki bojo prišli v obliki newslettera v prihodnjih dneh, ravno tako tudi zapisi, fotografije in ostalo o tem, kaj se je danes dogajalo. Spletna stran Samo en planet je tudi tista, ki ne samo, da vas informira, ampak na kateri lahko tudi svoje prispevke in svoje ideje objavljate vsi. Tako da vsem skupaj hvala, en velik aplavz za to, da ste tukaj, da ustvarjate, da delujete in ja, še preden damo aplavz, da povemo, komu vsemu ga dajemo, vam, ki ste tukaj na odru, organizatorjem, celotni ekipi in pa tudi skrbnima prevajalkama, ki sta cel dan zagotavljali prevod tudi v angleščino. Tako da hvala vsem skupaj in nasvidenje čim prej. Zdaj pa na kolesarjenje, Umanotera čaka, tamle se zberete, kolesa so in še 4 dodatna mesta, če se je kdo premislil in ga že vse boli, če se razmigate s kolesom, bo življenje lažje. Hvala lepa in lep dan, nasvidenje.